Načrtovali so slabih 12 milijonov evrov prihodkov in dobrih 16 milijonov evrov odhodkov. V prvi vrsti velja poudariti, da je ta rezultat našega poslovanja lansko leto odličen, da smo pravzaprav porabili toliko, kot smo dobili in da smo vso zalogo iz preteklih let, če malo zaokrožimo, nekako ohranili. Na tem kreditnem potencialu bodo lahko gradili naložbe v letih 2012 in 2013, izpostavlja Strnad. V glavnem smo vse naloge, ki smo si jih zadali za leto 2011, izpolnili. Veseli me dejstvo, da tam, kjer ni bilo potreba, nismo do konca izkoristili vseh proračunskih postavk, se pravi, smo ravnali zelo varčno. Od načrtovanih 6,9 milijonov evrov so imeli lani 4,8 milijona evrov investicijskih odhodkov. Predvsem smo bili zelo uspešni pri investicijah, za katere je potrebno nekoliko manj projektov, pa več denarja, recimo na cestah. Tako smo lanskem letu skoraj 1,5 milijona evrov vložili v modernizacijo in rekonstrukcijo in gradnjo cest. Letos in prihodnje leto pa nameravajo sredstva usmeriti predvsem v gradnjo kanalizacije in vodovoda, še dodaja.